Najprej vsem skupaj en prav lep pozdrav, takoj zatem pa hvala za lepe novoletne želje, ki ste jih poslali ekipi Videomeha. Res, dobili smo jih prav iz vse Slovenije in veliko se jih je nabralo. Enako privoščim. Prav tako velik koš zdravja in sreče, kakor vi nam, privoščimo tudi mi vam. Vrtimo se urnih nog, saj leto je na okrog. Veselo zapojmo vsi, naj druščina živi. Kar najbolj želi vsak sam, še mi zaželimo vam. Da v sreči živili bi, se leto. Prijetno se imamo, pojemo, igramo, srečno začeto je novo leto. Prepovijo više, vse težave križe, skupaj imejmo, letno se vsi. Ljubezen na vsak spozna, saj v pesmi gre do srca. Za fantiča tu velja, izrilega moža. In kadar vam bo težko, z ljubeznijo se pošlo. Čez leto nam le tako, bo vse lepo. Profetno se imamo, pojemo, igramo, srečno začeto je. Više, vse težave križe, skupaj imejmo, letno se vsi. Naj leto nasuje rož in zdravja nam z vrhanko. Naj žena bo ali mož, le v smehu srečen bož. Naj vince sladko skleti, nikdar se nam ne stoči. Veselje le vse ljudi naj skup drži. Za zakon si pravijo, da zlata je kletka to. Odpadlo bo vse zlato, le kletka ostala bo. Možem bo takrat lepo, ko sitnih žena ne bo. Če hlače prevzamejo, nam je hudo. Profetno se imamo, pojemo, igramo, srečno začeto je novo leto. Prepovijo više, vse težave križe, skupaj imejmo, vidno se vsi. Saj lepa je stvar vena, pošten je še lepši dan. Bogatstvo ima svoj čar, a polno je prevar. Saj žalosti ne poznaš, če glasbo res rad imaš. Ko v njej boš odkril zaklad, boš res bogat. Možje nas ne ubogajo, le v krčmah ga žigajo. Če mož se okrog poti, na ženi obslani. Veselje po kon zdrži, vsega svetla ljudi. Zvrnimo za to srca, ga vsi do dna. Profetno se imamo, pojemo, igramo, srečno začeto je novo leto. Prepodijo više, vse težave križe, skupaj imejmo, letno se vsi. Prepodijo više, vse težave piše, skupaj imejmo
prvim prvim letošnjega leta so nekateri naši časopisi, ki spremljajo dogajanje v narodno-zabavni glasbi, napovedovali mnoge zamenjave članov pri ansamblu bratov Avsenik. Pri Avsenikih nič novega. To je novica od včeraj, velja pa za jutri. Avsenikovi člani bodo kar lepo še veselo igrali naprej. No, ko bo kaj novega pri Avsenikih, vam bomo pa že povedali, ne nazadnje se to je oddaja Video Meh, ne? Avseniki so svojo 35-letnico delovanja proslavljali lani. Letos pa enak jubilej praznujejo tudi štirje kovači. Čestitamo že kar takoj na začetku leta. Kovača so vzela, pramični mi žal, močno sem vesela, ker moj bo ostal. Kovačnici ne kladivo vihti, da na okrog se iskri. A zraven samo razmišlja, kako lepo še nama bo. Je brka peta, ta kovačica, in zraven poje prav rada, si pesmi navežna, spod ogen vroča, so njena lica, ljubezen topla, je doma pri nas. Kovačka, kovačka, kovače korenja, na maku valu si, moči ves dan krepi, a vendar srcu je bez smeha. Polno njima besed ni več treba, kovač, kovača, kovače korenjaka. Nobenega ni ta, se dela ne zboji, kako pa nežno ljubiti zna. Tista lebe, ki doma ga ima. Ni mi žal, vse dnevi si pila je velik in zal. Kovačnici je pritiska na meh, od šestih patja do dveh. Potem pa z menoj veselo kramlja, zares me rad ima. Je brka peta, ta kovačica, in zraven poje prav rada. Si pesmi naveš, nas pod ogen vroča, so njena lica. Ljubezen topla, je doma pri nas. Kovačka, kovačka, kovače korenjaka, na maku valu si, moči ves dan krepi, a vendar srcu je bez smeha. Polno ima besed, ni več treba. Kovačka, kovačka, kovače korenjaka, nobenega ni da, se dela ne zboji, kako pa nežno ljubiti zna. Hvala za vse pohvale za novoletni videomeh. Naša zvesta gledalka Veronika Kurelc iz Novega mesta pa je jezna name. Pravi, da sem ves večer ljudi navajal k pitju. Njen mož je namreč ves večer držal kozarec v rokah in to poln in vedno, kadarkoli ga je upozorila, da je že dovolj popil, je rekel, saj je Boris rekel, da kakšen kozarček ga pa nocoj lahko. Draga Veronika, če boste imeli še kdaj podobne težave, da se pomagati, kupite mu takle kozarec. Boste videli, ob polnoči po prihodnje leto na Silvestrovo mož še čisto trezen. Ta vrna ti že jo trpi, nikdaj fantje danes moži, zelo redko sričamo se, že ni nas na kratko drži. Vrš za to, vidno si nalimo, staro nam porajšo tam, pa za to na duše kaj spimo, sem najverjato zna. Nič zato, če v glavi bo šumilo in če prav bo prazen šep, ono bo pošteno zavrtilo, pip, pip, pribil bo čep.
zbližajo se, sitne bodo naše žene. Vsaka prošnja zbivo za manj, težak je na zakonski stan. Na limo staro nam korel žota, pa zato na duše kaj spimo, vsem najbelja to zna. Nič zato, če v glavi bo šumilo in če prav bo prazen šep, ona to pošteno zavrtilo, pit, pit, privil po čep. Slaki so pripevali Vinca si nalimo in mi smo si ga. Kajti prišli smo čestitati in voščiti v imenu Melodije Mengeš dobitnici harmonike Slavi Ravnikar, ki sem jo pomotoma imenoval Ribnikar. Ste gledali novoletni video, Meh? Ja. Kako je bilo tule pri vas v dnevni sobi? Mi smo bili gor pri stari mami na Limburski. Aha. Ja, bilo je čudovit. No, kako ste sploh upali pomisliti, da bi ravno vi dobili harmoniko, kajti odgovorov je bilo veliko? Ja, sploh. Na to sploh nisem pomislila nikoli. Ste samo vi odgovorili na vprašanje, še kdo? Ja, mož je tudi pisal. Mož tudi? Ja. Aha, tule v Moravčah veliko ljudi igra harmoniko, bo potem harmonika ostala doma, jo boste prodali? Ja, ta bo sigurno ostala tukaj. Doma? Doma, ja. Znate vi igrati na njo? Ne, mož malo igra. Kako malo? Dobro? Tako malo trenira, čist. Ja? Zdaj en let še ne, ampak tak velik veselje ima ne do. Imate radi narodno zabavno glasbo, verjetno? Ja, sigurno oba. Kaj, ko bi moža preizkusila, koliko zna? Melodiji Mengeš bodo še naprej vsakih 14 dni eno kitaro naredili za reševalce uganke Videomeha. Leto se začne z januarjem, abeceda pa s črko A. Zato nam za uganko Videomeha na dopisnico napišite vsaj dva narodno-zabavna ansambla, katerih imeni se začenjata s črko A. Saj bo šlo, ne? Naslov poznate. Televizija Ljubljana, Moše Pijadeja 10, 61.000 Ljubljana s pripisom za Videomeh. Kam bomo poslali kitaro, ne vem. Morda prav v Prekmurje, ki ga zdaj opeva ansambel Toneta Kmeca. Yeah.
Vaša pošta pa kar prihaja. Ivica Skrbinšek iz Celja piše: med pogovorom z ansamblom Bratje iz Oplotnice sem opazila, da imajo še petega člana, in to bobnarja. Kje pa je bil ta fant? Biti mora fejst frajer. Prosim, pokažite nam tudi tega fanta. Ivica, a to je ultimat? Ja, tule je. A to je tisti fant nad harmoniko, ne? Ja, frajer, kot pravi Ivica. Valentin Kladnik z Črnega vrha nad Idrijo pa želi eno prvih polk ansambla Marela. Prav tole je hotel. Planine spet nas vablja, kjer sta čisti zrak in mir doma. Med viharji, ki se stezo spinja, modro kakor morje je nebo. Tu kraljestvo tanco se začenja, rušuje krasi posod se za. Novo leto je tudi čas inventur, tudi finančnih. Tovariš direktor, je rekel računovodja, sporočiti vam moram veselo novico, da smo tokrat poslovno leto prvič zaključili s črnimi številkami brez izgub. Krasno. Takoj kupite debu črn flumaster in podčrtajte naš finančni uspeh. Računovodje pa: tovariš direktor, če kupim flumaster, pa številke ne bodo več črne, temveč rdeče. Video! Pišete, da vam je bilo všeč tudi to, da je v novoletnem videomehu kar nekaj pesmi pelo o naši prelepi Sloveniji. Rekel bi, da tale slovenskimi muzikanti sodi med najlepše. Tam, kjer Sava prebudi tiho dolino, kjer se Triglav strmo pne modro nebo, kjer mi zibka tekla je moja dežela. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Morja lepšega nikjer ni na vsem svetu. Lepših ni deklet žena, kot so doma. Si
kraljica vseh lepot, moja dežela. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Jeseni bogatiš, moja dežela. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Najveselje radost, pesem domača nam da. In kot mavrični most, gre si kraljica vseh lepot, moja dežela. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Kje pa se drži Henček? Odšel je soncu naproti. Z novo kaseto, ki je s tem naslovom pravkar izšla. Z tega najnovejšega izdelka vam tokrat sredi Dolenjske predstavljamo dolenjskega muzikanta Henčka. Žalostno življenje teklo bi nam sedi, če bi cvička ne bilo za dobre ljudi. Če lokupico pogledam, zamem sveškan, sem pač veseljak dolenjski muzikan. Čudno prazna takšna zidanca bi bila, če ne bi kjo kot ustala soda sadva. Če ne bi prijatelji rekli zemi sveška, eno zaigra dolinski muzika. Mali kupici zdravica naj ogreje mrzdalica vsem, želi še mnogo let. Zadiši nam kot potica za prijatelje teto strica, daj mojo zapet. Mali kupici zdravica naj ogreje mrzdalica vsem, lepo nam je živet. Iz kozarca tega vica poleti naj pesem ptica iz srca v svet. Življenje teklo bi nam sedmi, če bi cvička ne bilo za dobre ljudi. Če lokupico pogledam, zamem svoška, sem pač veselja dolinski muzika. Čudno prazna takšna zidanca bi bila, če ne bi kjel kot ustala soda sadva. Če ne bi prijatelji rekli zemi svoška, eno zaigraj dolinski muzika. Mali kupici zdravica naj ogreje mrzdalica vsem, želi še mnogo let. Zadiši nam kot potica za prijatelje teto strica, daj mojo zapet.
mali kupici, zdravica, najogrejemy z dalica są. Lepo nam je živit, iz kozaca tega vinca poleti najpej srtica iz srca u svet. No ja, pol ure od začetka videomeha še ni mimo, vsak čas pa bo. Pa kaj za to, če je videomeha že konec? Saj bo čez 14 dni spet nov. Lepo pozdravljeni!